Pravi, tukaj smo dva nekje, pa slikano takole gor. No, tukaj vzamemo pa se svoj telefon, ima možnost snimanja filmčno, pa so še dva filmčne vravno posnjela. To je bila tisti trenutek odločitve, ki sem prej le pokazal. Se pravi, bo treba spet bremze vendati, spet iti pod oblake in preklopati na Karnijske Alpe. Tako da, tukaj nekje potem spet preklopva na tole verigo in nadaljujemo ob oblakih. Spet višina nekje 3300 metrov, to je ravno nekje malenkost nad bazo, tako da se je dal normalen pela. Optimalno odpeljano. Pa na kampiške si to ni dalo?
Zelo veliko oblakov je bilo, pa plohe so bile skozi in je bilo zelo težko. Ja, je zgledalo tudi, ampak je nekako bolj zgledalo temle, pa so se pa vmes premislila. Tako da, ne, mal neizkušnje, mal je čudno zgledalo. Računalo se, koliko je ure, je bila koliko 7 že, zahvat je bil 10 čez 8, pa pol ure imaš pa še časa ne, za tist uraden mrak, ali kako se temo reče, mora gledati glibe delati. Tako da, tukaj zdaj bila pa termika je že šla, ali se pravi vladen samo še veter ustal in zdaj bo treba nekako, evo, pogruntati, kako zdaj pridati še ostal del. Evo, to pa zdaj, prav, evo, tako je to zgledalo nazaj grede na Trupeju. Se pravi, taka zelo visoka, mislim, baza, pa naprej si nekaj svetil, svetloba je pa sicer še kar uredno, ampak zdaj se je pa res počas začel mračiti, jaz sem se sicer visoko vozila, pa ni bilo problema, samo doli bi dol pa že. Tako da, vedno sva, da najbolj idealno bi bilo, če bi šla proti zahodu in bi potem naredila iz zahoda dolet. Vedela sem pa tudi, da bi bilo zelo fajn, če bi prišla na val, zaradi tega, ker termike ni bilo več, ali pa že zelo zahvala, veter tam gor odneča, pa po teh karnijskih je pa zelo nezanesljiv, zelo velikrat ni. No in tukaj sem se pripeljala na tem 2600 metrov, sem rekla, nič sej greva noter, pa pod delem rotorja bomo že nikor nekam prišla, no pa ni bilo in sva nekaj stagala, sem rekla, nič to pa ni uredno. Greva nazaj in sva po tisto gmoto, ki smo prej videli na sliki, sva poskušala nekje in dvigali najde, da bi se to kviši spravila, da bi mogoče še enkrat na val prišla. Tako da tukaj sva nekaj najdla in začela tam meter, pol metra, vsega skupaj ni bilo nič, iskala javno in sva ga najdla. Pol najprej 0,3, pol pa 0,7 in sva se malo višji gor spravila in sva v bistvu evo, popolnoma svih zvečer, jaz sem se pa tukaj le matrala, zdaj da bi gore pošla, no, evo pa spet zraven 1 meter, pa 1,4, pa 0,6, zapravo kupene materijale, kupnega predstavljanja, ampak sem se uspela spraviti na skoraj 2900 metrov, tako da sem zdaj pa nadaljevala v Zilsko dolino gor. Prav, parkrat sem poskusila in zdaj so dejansko, ko so se naravno spravljala, so že izbirala, evo je že Marijo začel kazati plus in prišla sem na val. Ne vem, četrtič ali petič, ta dan so vstopila v valoven sistem in tole, kar je ta lovin bil, so se pa že okrog oblakov pelala. Se pravi, so že spet nazaj na valu in se samo še naravno spetala. Na teh zadnjih 115 km so s Veneso 70 nabila 163 na uro, ker je bil en tak res džazen dolet iz zahoda. Ura je zdaj, zaprav, menih 15 minut pred sončnim zahodom, na tleh so se že po času oči prežigale. Mi jo so povedali, da nam je rada in so bila obadva vzhičena s tem, da vedel so pa tudi, da ne smemo narediti napake in da se ne slučajno preveč naprej zapeljala, da bi polno temi pristajala. Vedel so, da bo pristajala po sončnem zahodu, in tam je po vsaka minuta pol šteje, pa tam je bilo pri nas precej oblakov, ko so se naši odločila malo bolj nazihar, da so tukaj šla. Mogoče bi nadijalo še, ne vem, še mogoče še njih 50-60 km več lahko, ampak so se naši odločila, da bo pred varno pristala. Tukaj so zdaj že začela kar fajne žgati, imamo 230-240 na uro. Ne, tukaj bi bil prvi šok, prv dan so se bolj izpozila po valovih, jaz sem pa prišla v ta turbulent in del notrena je parka tako oblik, si zagnal, niso čisto očetve, da notrena ostala v avionu ali ne. Zrukan je bilo nenormalno in so, evo, že na dometu domačkega letališča